Resnica boli, resnica osvobaja, kaj je res in kaj ni, izveste pri nas, kaj je prav in kaj ne in kaj se sploh dogaja, povemo vam vse, saj imamo obraz. Laže, komu noc se zrak suspe, laže, komu sploh ne smeš verjet. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, Slovenke in Slovenci. Ja, danes nisem sam, danes je z mano politični sopotnik ali pa analitik, strokovnjak za govorico telesa in komunikacijo, urednik in še bi lahko našteval, Edvard Kadič, dobro večer. Dobro večer. Ja, situacija na politični sceni je tako, milo rečeno, zanimiva. Ne? Zelo zanimiva. Dogaja se vsak dan. Opažamo nek, kar do zdaj ni bilo v navadi, spopad na odprti sceni na levi strani. Pravijo, ne, najboljši vodja volilnega štaba Janeza Janše je Robert Golob. Ne? Kako gledaš ti na to situacijo generalno, to, kar se zdaj dogaja? Jaz mislim, da je v bistvu ta napad, ki se je zgodil na SD, veliko bolj skrbno načrtovan, kot se zdi na prvo žogo. Zdaj, prvi napad, ki je bil izveden za odstranitev Žiberta, je šel lepo skozi, ne? In namestitev nekak bolj svojega človeka za dokončni obračun. Jaz mislim, da končni cilj je seveda Tanja Fajon. Tanja Fajon se je dokazala kot slab voditelj, slaba voditeljca, veliko nekih upov je bilo na njo položenih, ker je bila novinarka, ker zna z mediji in tako naprej, ugotovil se je, da je v resnici vse drugo kot to. In je pa res, ne, da je zdaj pa nekaj zelo zanimivo. Ne. Ta napad, če rečemo spopad med Svobodo in SD-jem, je v resnici, ima žrtve v obeh taborih. Ne? In ta padec, ki se je zgodil zelo v zadnjem času, SD je šel celo pod prak, po tej zadnji anketi Vox Populi, ne? Ima pred seboj strateško zelo zanimivo pot, in sicer SD, ali pa vsaj strategijo, kako jaz da, jaz si upam to skoraj staviti, ne, glede na to, da se jaz ukvarjam tudi s podobnimi stvarmi, poskušajo ustvariti ptiča Feniksa. Ne. Kadarkoli delaš menjavo, kadarkoli prideš v neko novo podjetje, kadar prideš v neko novo strukturo, je seveda vedno boljš prideti na pogorišče, kot pa na nekaj, kjer vse deluje, kjer je vse fino pa fajn. In v resnici morajo oni vzpostaviti zdaj iz tega SD-ja neko pogorišče. Zakaj? Zato, da bojo potem združili sile, da bojo stopili skupaj. Mi imamo tukaj velika imena v resnici. Ne? Ne vemo, kaj bo z Borutom Pahorjem, ne vemo, kaj bo z Lukšiče zdaj v zadnjem času, bolj kot ne se promovira kot nek analitik in tako naprej. Ne bomo videli, kaj bo. Ne? Ampak in kdo bo zasedil mesto, bom rekel, namestanje Fajona. Ne? Prva špekulacija je tukaj mogoče Matjaž Han. Ne? Potem so tukaj še druga imena, ki so tudi zelo zanimiva. Ampak v vsakem primeru pa sem jaz zelo trdno na svojem stališču, da gre za planirano dejavnost v smislu, če se je napad že zgodil, dajmo zadevo potopiti, kolikor se globoko da. Časovno je, jaz špekuliram, da prej kot spomladi 2025 volitve skoraj da niso možne, pa še takrat vprašanje, kaj se bo zgodilo. Ne? Kar pomeni, da je dovolj časa, da se naredi novo, neko novo SD, neko na novo ustalo SD, socialno demokracijo in tako naprej, vse te PR-ovske floskole, zato, da se bo ljudi navdušal, kako je nujno, pač zdaj spet treba voliti za njih. Ja, praviš, da je bil napad skrbno načrtovan, ne? To odlašanje Roberta Goloba in dajanje priložnosti Švarc Pipanovi je nedvomno uničevalo SD. SD ni reagiral
tako kot se reagira, se pravi odločno in rekel, lej, Robert Golob, ali boš naredil, ali pa čao, ne? Ker seveda so preveč lačni, preveč so prisesani na oblast, ampak po zgleda, vsaj po zadnji anketi, je pa trajal predolgo, ne? Prve ankete so pokazale, da so se sul SD, zdaj kažejo ankete, da je to udaril tudi po svobodi, ne? No, oni so dali tudi jasno sporočilo svojem volilnem telesu, ne? Da potrebujejo pomoč, da potrebujejo v bistvu stopiti skupaj, da so sile okrog Tanja Fajon z raznimi, ne vem, recimo ta ekipa, ki sodi v Levico, ne v SD, recimo Štromajer, pa Koprivc, pa tako naprej, da so zadevo zavozili, a ne? In ta trenutek, jaz pa še posebej na tem aprilskem, mislim, da je nek kongres napovedan, bo prišlo zagotovo do nekega notranjega očiščenja, vsaj PR-ovsko do očiščenja, tekla bo voda, cedil se bo meta, ne, tako kot je napovedal v eni od vdaj ta novi tajnik. Ne. Frangeš, ja. Ja, Frangeš. In bojo zadeve poskušali obrniti na tak način. Ne. To je, gre zgolj za nek PR-ovsko medijski manever, s katerim bojo poskušali zanimirati svoje volilno telo, zato, da bojo pač ustali, bom še enkrat ponovil, ne, kot nek ptič Feniks iz pepela in na ta način poskušali požeti, kar je sploh še za požet, da, glede na to, da je ta fama o neki strašni veliki stranki več ali manj v bistvu zdaj razgaljena, da je ta stranka veliko bolj uboga, kot se je ves čas nekako prikazovala. Preden greva ne, na tisto, kar je resničen problem, to, kar gledamo, je predstava za javnost in poskusi nekako prelivanja volilnih glasov. Ampak nekako kaže, jo tudi trendi in vse dogajanja, ne, da nekako ni rešitve v tem trenutku na levici. Se pravi, svoboda je pokurjena, ne kaže možnosti, da bi se zdaj pobrala nazaj. SD pa, glede na to, moja ocena je, da bi jim pomagal res sam radikalno ukrep, izstop iz vlade in orto opozicija, kar ne bojo naredili, ne, kot sem že rekel, 100 ljudi je preveč odvisnih od vsaj 100. Kaj, bom tako rekel, kaj še ostane levici, ne, za naslednje volitve? Nekaj je treba narediti, ne? Ja. Mislim, neki bojo naredili, ne, tako, ja. Ne, da me skrbi za njih, ne? Jaz mislim, da jim ne ostane nič drugega kot to, kar počnejo že ves čas, ne? Oni ves čas držijo nihalo izven centra na svojo stran, ga vlečejo, ne, in ga držijo, to zapravo energijo, ki jo nekako pumpajo v sistem, je v bistvu energija, ki jo pumpajo skozi denar, ne? Da vzdržujejo medijsko srednjo, da vzdržujejo v bistvu ta gospodarsko, politični nekak kompleks na svoji strani in to bojo počeli še naprej. Ne? Zdaj, kar gledamo, spremljamo lahko zadnje leto ali pa še celo več, ne? Je to prečrpavanje denarja, ki se pred očmi vseh nas dogaja. Ne? In je, jaz se včasih sprašujem, kaj je v bistvu narobe s slovenskim človekom, ne? Da to tako mirno spremlja, ko se mu dobesedno krade pred očmi. Ne, je to v bistvu to, da nas, ne vem, 10-15 ljudi sem izpostavila, pa da povemo na glas tisto, kar mislim, to je ena stvar. Ne. Druga stvar je potem kakšen protest. Jaz upam, da bojo napovedani protesti, ki so zdaj v bližnji prihodnosti napovedani, za sabo potegnili tudi kakšno spremembo. Ne. Ker razen, ker to, da se gre na nek trg in izraža nezadovoljstvo, je v razmerah, kjer oblast išče obvode zakonodaji, zato, da se vzdržuje na oblasti, v bistvu premalo to, da jaz grem na trg in tam izrazim svoje nezadovoljstvo. Ne? To je preprosto je premalo. Tako je. Ja, nima vpliva. Jaz sem to oblast označil za kleptokracijo. Ja. Brez sramno, ne več prikrito, ja. Se pravi, če se le da v svoje žepe, ne upoštevam nič, ne osnovnih demokratičnih standardov, ničesar. Ampak zdaj, če gremo tisto, kar je pa so realni problemi. Ne? Se pravi, zdaj se oni malo med sabo boksajo, polagajo roke, kdo bo koga, kdo bo močnejši od zadi. Golob je postal praktično neviden. Yeah. Če smo ga v preteklosti videli povsod izmera in se je oglasil na vsako žogo, ga zdaj ni. Zdaj ne vem, a sta zašla s Tino kam, v glavnem ga ni, se ne odziva. Kar je morda PR-osko celo okej, okay, problem je drug, da Goloba ni
tudi kot predsednika vlade. Se pravi, vlada ne deluje. Ja, zdaj, tako kot jaz vidim Goloba, ne, ugotavljam, da Goloba preprosto ne zanima. On njega vladanje ne zanima. In je v bistvu ta njegova odtujenost od realnih problemov je v resnici grozljiva. Vsak njegov nastop je nastop zgolj v toliko, kolikor on pride povedati tisto, kar je dani situaciji primerno zapovedati v smislu, kaj ljudje želijo slišati. Ne? Če pride pred upokojence, bo rekel, mi bomo uredili pokojnine. Če pride pred, ne vem, pred sodnike, bo rekel, mi bomo zrihtali plače. Če pride pred kmete, bo rekel, mi bomo sprejeli ne vem kakšno zakonodajo, zato bomo to uredili. Če pride Boštjančič z idejami o obveznicah, on reče, jaz bom te obveznice kupil. Ne? Kaj se potem s tem zgodi? V resnici je irelevantno za njega. Ker očitno nima neke notranje povezave med odgovornostjo za svojimi besedami, a ne, za svoje besede. In to je v resnici grozljivo in je za PR, za PR-ovsko ekipo okrog njega, ali pa to marketinško PR-ovsko ekipo okrog njega, to pravzaprav odlično. Se ga ne zanima. V resnici, če bi ga zanimali, bi se verjetno malo bolj strateško lotil vsega skupaj, kar pomeni, da je, da najmerno gre v London proslavljati sredi protestov, kmetov in upokojencev, ne, naj si da mir, ne, ali drugače pa puste nas, da bomo urejali stvari, on pa naj gre na stran. In točno to se dogaja. Ne. Iz PR-ovskega vidika, ampak vlada, ministri ne delujejo. Nič se ne dogaja. Ja. Zdaj v tem trenutku deluje najbolj aktiven, najbolj prodoren, na nek način ga omenjajo kot Golobovega naslednika, minister Boštjančič. Boštjančič ne? Ja. Ki je, to boš ti komentiral, ampak z mojo retorično zelo, ja, zelo močen. Ja. Se je naredil, glede na tiste začetke nesrečne z raznimi davki. Ne? On je, v bistvu, je se počasi zgrajuje v idealnega kandidata. Ne, ne vem, kaj mu je bilo to treba, zdaj le zadnja zgodbica z tem sinom na sabo no, ga peljati na neko konferenco. Ne. Načeloma jaz nima nič proti, da je pelil otroka sabo, samo kot politik bi bilo fino pa se vsem temu izogibati. Ne. Ni važno, kdo je pol to plačal, pa tako naprej. Ne. On je predvsem, Boštjančič je zelo dobro informiran, kar pomeni, da se zna primerno temu obnašati, postal je veliko bolj redkobeseden na tiskovnih konferencah, veliko bolj se drži svojih kratkih in jedrnatih izjav in postaja v bistvu veliko bolj spremljiv, primeren kandidat, kot je sam Golob, o katerem smo pa že prej rekla. No. Tako da, jaz mislim, da bom rekel čisto tako, marketinško, PR-ovsko, ne, je Boštjančič veliko boljši material, kot pa je za naslediti Goloba. Ne biti pred Golobom. Ne? Uh-huh. Ker Golobov populizem, ta plehkost, je več kot očitno zgenerirala 400 tisoč ljudi, da so ga obkrožili. Ne? Kar pomeni, da obstaja baza 400 tisoč ljudi, ki bojo v bistvu sledili puhlice in neke revanšistične trditve, ne, kar pa je v bistvu zdaj, ko se to umirja in ko tudi teh 400 tisoč ljudi vidi, ne, kaj je v resnici, koga so pripeljali sabo na oblast, ne, je v bistvu Boštjančič dobra izbira, da se ta žogica umiri, da deluje nekoliko bolj premišljeno in tako naprej. Lahko sicer o njegovih dejanjih razpravljamo, ne, tudi o tem, kako se prerasporejajo sredstva, odkot se jemlje z, ne vem, sodno palačo iz rezerv za poplave in tako naprej, ne. Ampak vsaj navzven, na tiskovnih konferencah, v izjavah za javnost, nekako deluje, da ima stvari bistveno, bistveno bolj pod kontrolo kot pa Goloba. Ne? Ja, v tem trenutku bi lahko rekli najbolj suveren najbolj od vseh suveren ministrov. Ne? Ja, ja, ja. No, sej ostalih v resnici ni. Ne? Ja. Ostale je ta ekipa okrog Goloba pospravila v ozadje, ne? Recimo Kumarja ni nikjera. Ne? Človek, ki je v resnici odgovoren za več ali manj za večino draginje, ki je v Sloveniji, ga v resnici sploh ni nikjera. Ne?
Kaj se z Maljevcem dogaja, samo Bog ve še, da je uspel celo ene dopise poslati v celem svojem ministrovanju za milijon pa še nekaj, da kdo je upravičen in kdo ni upravičen do trajne oskrbe. To se pravi, pospravljeni so te ljudje ven iz fokusa, Čalušičeve v bistvu ni, tale gospa, ki je cej še primko, ne vem, v bistvu zdravstvena ministrica, jo tudi praktično ni, ne, tako da je v resnici samo ostal. No, sej, ampak mi imamo pa tako, ne, zdaj, če gremo pa na zelo, zelo realne probleme, ne, tisto, kar so še pred enim letom, pa morda še pred pol leta strajno govorili, ta vlada bo uspela ali padla na zdravstveni reformi. Ja. Zdravstvo se ne dogaja nič, ministrica se niti ne hodi na pogajanja, pošilja neke druge razred, tretji razred uradnike na pogajanja, kršijo dogovor, ki so ga podpisali zdravniki, zdravniki delajo tiste ta zlobne in tako naprej. V resnici se pa nič ne dogaja. Nobene reforme, nobenega zakona, pravi vse mi delamo, ne? Neko uredbo so sprejeli, to je pa mislim, da tudi vse v zadnjem času. No, jaz to vidim kot neko logično posledico, katero smo mnogi tudi napovedovali pol leta nazaj ali pa še več. To je pacifizacija slovenskega prostora na račun prevzema RTV. In zato je in danes lahko ljudje že začnejo razumeti boljše, ne, kaj to pomeni, ko se neka klika polasti, ideološka klika polasti nacionalnega medija. Ne. In ta kultura, ki se znotraj tega medija vzdržuje, ne, to je bilo zdaj nazadnje, recimo zelo zanimivo s tem novinarjem oziroma urednikom, ne, Drnovškom in še nekaj je bilo takih eskapad med protesti, med tem shodom, ki je bil pred RTV-em, protestom proti RTV-ju, ne, in ki je kulminiral v tem, da RTV, ki je zavezana poročanju o ključnih dogodkih v državi, ni zaznala Ruparjevega protesta, kjer je bilo 30 ali pa po nekih številkah celo 40 tisoč, no, jaz ne bom zdaj v številkah sodil, ampak milo rečeno, ogromno ljudi je bilo na ulici, a ne, to se pravi na trgu. In da v tem nacionalna televizija ne poroča, jaz mislim, da je to nek tak skrajno pritlehen aktivizem, ki je v resnici ne samo zavržen, ampak enostavno beden. Nimam dovolj velikega izraza, da se ne izražam grdo. Ne? In mi danes živimo neko pacifizacijo, neko selektivni nabor nekih tem, ki se kontrolirano odpirajo preko Pop TV-ja. In mi imamo komplot dveh največjih, to se pravi televizijskih postaj, ki uspeta še vedno. Ne? Recimo, vi tukaj ste odlični, a ne? Planet TV je tudi dober, ampak kljub temu doseg je še vedno relativno mehan proti komplotu v bistvu Pop TV in TV Slovenija. Ne? Ne smemo pozabiti, TV Slovenija ni samo TV Slovenija, to je radio, ki dnevno pere z neko perspektivo, ne? In potem je tukaj še MMC, ne? Zdaj, MMC, zdaj, od kdaj je Slovenija glavni podpornik Palestincev, je v bistvu, bom rekel, se človek samo še vpraša, glede na to, da Evropa sprejema resolucije v prid Izraelu, ne? In se pač postavlja na neko stran, ne? Slovenija je pač preko Tanja Fajon in tako naprej uspešno pluje po tej proruski liniji in nacionalni mediji temu primerno tudi asistira. Nacionalna televizija ignorira poln trg, ja, upokojencev, po drugi strani pa pritečejo na tiskovno konferenco Nike Kovač in povedo, da bo ona zdaj zagotovila mandljevo mleko za vse, ja, ne? Ja, ja. V bistvu, jaz se včasih, bom rekel pravičeno, verjetno že lahko, ne samo jaz, marsikdo vpraša, ne,
aha, če do 9 zjutraj ni napovedi kakšna tiskovna konferenca, ne, to se pravi kaj, a mi je mogoče prespala, ne, malo dlje časa spala, ali pa jo verjetno sploh ni v Sloveniji. Ne. Po zadnjih slikah, kjer smo videli pa v bistvu Goloba na sestanku s Sorošem, ne, je pa pač več kot očitno postaja jasno, ne, kdo v resnici igro vodi, ne, in vse te zgodbe, o tej progresivistični soroševski liniji, ki vladajo nekako po Evropi ali pa poskušajo vplivati na razvoj politik v Evropi, je več kot resničen tudi na področju Slovenije. Ne? Tako da je ta, to je pa še en dodaten moment, no, ki nas lahko upravičeno skrbi. Ne? Ta Obamina linija, ki prehaja v Slovenijo preko Nike Kovača, ne? In več kot očitno tudi neposredno vpliv Soroša mlajšega, ne? Na razvoj dogodkov je lahko pa resno zaskrbljujoč. Koliko časa misliš, da je še možno pumpati ta prazen nič? Se pravi, zgolj z medijskimi akcijami, z medijsko prevlado skrivati dejansko stanje, se pravi, da je cesar gol, da je vlada popolnoma neoperativna, nesposobna, skrivati podatke, kot so, da imamo v decembru največji upad industrijske proizvodnje v Evropski uniji, da se je elektrika podražila, da ljudje kličejo, mene oddajo 450 evrov, 500 evrov položnice, da je se hrana podražila, mislim, kar je itak. Koliko časa mislite, da so Slovenci pripravljeni jest to prazno slamo, ne? Ja, tako je, ne. 3 mesece pred volitvami bazen interesa naraste. To se pravi, ljudi začne zanimati politika, ne? Ker politika začne preplavljati medije, preplavljati v bistvu vse pore življenja, ne? Kar je tej skrajnim levičarjem v bistvu uspel pod Janševo vlado je to, da so uspeli politiko prenesti na, kako bi rekel, v vse pore življenja, bistveno prej že, ne samo te 3 mesece. Ne? Ker, in pač ta kolesarjenje, te performansi, vse to, kar se je dogajalo, ne, je v bistvu nas vse nekako prežemalo. Ne? In potem pridejo volitve, ne, in zdaj, ko se je oblast zamenjala, je v resnici njihova naloga pacifizacija. Manj ljudi se zanima za politiko, dlje časa lahko to traja. Ne? Pač greš v trgovino, vidiš, da je včeraj bil kruh evro, danes je evro pa pol. Ja, grozana, ne? Ja, sej politika, sej to so eni nisti, sej je to, pač, ne? Vidiš, ne vem, pa nekaj drugega, ne? Vidiš, koliko se je podražil. Ja, ne vem, kaj rečem poprečen Slovenc. Ja, kaj čmo, ne? Mislim, takle je, ne? Takle imamo, ne? In enostavno, jaz mislim, da brez nekih drastičnih aktivacij, ne, recimo to, kar spremljamo po Evropi, recimo preko kmetov, ne, nimajo niti v bistvu možnosti te tematike pridati v ospredje. V Nemčiji recimo zelo zanimivo, ne, da so kmetje začeli direktno groziti in tudi napadati to se pravi javnim medijskim hišam. Ne? Zdaj to je bil zadnji neka taka poteza. Ne? Nemci imajo vse nekaj teh javnih medijev. Ne? In zakaj? Zato, ker načrtno ne poročajo. Ne? Ker si oblast uzurpira v bistvu neko svojo privilegirano pozicijo, kot da je v resnici neka kraljeva, ne vem kaj, od Boga dana, ali ne vem kaj pozicija. Ne? In to isto se tudi dogaja pri nas. Ne? Zato je bilo nujno, da je ustavno sodišče asistiralo, zato da so lahko RTV prevzeli in zato da je zdaj ta kasta, jaz jim pač ljubkovalno pravim Sončni dvor, ne, da je ločena od naroda in potem je v mesta buffer medijev, ki morajo pacificirati, odpirati neke obskurne teme, mi lahko beremo o res obskurnih zadevah, ne, res obskurnih zadevah kot nekih velikih aferah, ne? Potem je treba triumfalno prepelati, bom rekel, pač ljudi, ki so, recimo tak primer je tale Marcel Štefančič, ne? Ki ustvarjajo neko meglo, da se v nečem res racionalno pogovarjajo. Zdaj, če ti pa Keber tam 20 minut nabija čez zdravnike, ne? Pa v resnici to ne gre za noben racionalni pogovor. Ne? Gre zgolj za neko propagiranje neke agende, v tem konkretnem primeru proti zdravniški stavki in proti zdravniškemu cehu. Ne?
Tako da, in ta buffer, dlje časa bo trajala vladavina Goloba, manjši je interes ljudstva za politiko, lažje bo Golob tam ostal. Ne? To se pravi, danes bi moglo biti pravo vprašanje za politiko. Vse tiste razen Goloba, no, če rečem tako, ne, razen Svobode, je to, kako vzdrževati politiko v ospredju. Ker, če ljudje ne povezujejo visokih cen elektrike, ogrevanja in tako naprej, za politiko je zelo približno, je tako, kot človek ne poveže ceno pice za 15 evrov s tem, da mora gostinc plačati elektriko, najemnino, vodo, komunalni prispevk, ki ga pa država oziroma mesto predpisuje. A ne? In potem gleda tisto pico za 15 evrov in reče, kako je to možno. Ne? Gostinc pa reče, lej, ti si ga volil, da mi danes take položnice pošilja. In kaj ne zdaj naredim? Ne? Ljudje tega ne povežejo, ne? Da je vlada tista, ki upravlja s tem bazičnim naborom nekih storitev, z veri, električni, vodo, ne vem, s temi stvarmi, ki neposredno potem vpliva v strukturi cene, zato da se življenje vrti tako kot je. Ne? Poglej recimo poštnine. Kako je možno, da jaz eno knjigo, katero mi ljudje recimo naročajo od mojih knjig, ne? Da jaz eno knjigo, recimo, jaz sem recimo ponudbo in komplet recimo knjig, tri knjige s poštnino vred, 9 evrov, 8 evrov pa še neki tri knjigce v kuverti poštnina. Ne? Ampak, ne? Sej na koncu, pač, sej ljudje tudi to razumejo, ne? Ampak težko povežajo, da teh 9 evrov za tiste boge tri knjigice poštnine, povezano z slabo politiko, slabim vodenjem, predvsem pa nekompetentnimi ljudmi, najprej v vladi, v gospodarskem resorju, da ne govorim pol še o pošti, pa tako naprej. No? Nočem biti preveč konkreten, ker hočem nasplošno pač nekako poskušati odgovoriti na to vprašanje ali pa ta razmislek. Ne? Če bo se nadaljevala ta pacifizacija, pa to metanje megle, enkrat malo z sodno palačo, drugič malo z ne vem, ves čas se vlečejo neke stare afere ven in tako naprej. Dejstvo pa je, provizije so bile na Litijski razdeljene, ne, denar je šel, v Ljubljani imamo konkretno, recimo, če sam to sodno palačo pogledal, imaš Litijsko, imaš na Masarykovi, pa imaš največjo gradbeno jamo odprto na Dunajski, 50 milijonov pa še nekaj je šlo, a se kdo zaradi tega sekira, malo se bonglamo, a bo šla Tanja Fajon, a bo Dominika Švarc-Pipan že zdaj je šla, no, in tako naprej. In zadeva gre, ljudje rečejo, ja, sej so vsi isti, ne, in naprej plačujejo položnice in tako naprej. Naprej. Tako da, toliko časa se ne bo spremenil, dokler časa bo ta politika uspela izvajati pacifikacijo, to, kar jo izvaja. To seveda ne gre brez medijev. Mediji so ključni absolutno dejavnik. Ne? Ja, ampak mi govorimo o skoraj 8 milijonih za sodno dvorano, govorimo o 6 milijonih in pol za računalnike, o še o nekih, lahko rečemo, glede na tiste, kar se v resnici dogaja, drobižu, ne, imamo železniško postajo v Novi Gorici, 61 milijonov, 22 milijonska podražitev, železniška postaja oziroma potniški terminal v Ljubljani, 260 milijonov, 100 milijonska podražitev, Maribor, ne vem koliko, Pragersko, v bistvu tanke grejo pa tako 100 milijonov, se jih sploh ne zazna, je drobiž, ja, ne, ja. O tem ne reče nihče nič. Bratuškova, ne, ki ima večino tega, je pred časom, ko je bila na zadnja ministrica, nobenih aneksov. Ja. Ja, tako je, ne. Zdaj, ljudje ne razumemo, kaj pomeni 10 milijonov. Ne? Veliko je to, ne. To se z lahkoto strinja, da je veliko, ne. Ampak, ko je pa Pivčeva za 400 evrov bila obtožena za tist pršut, ne, to pa ljudje razumejo, kaj je to 400 evrov v denarnici. Ne. Ko so mene necenzurirani nažigali za, ne vem, za 3 juri, ali nekaj tazga je bilo takrat pred leti. Ne. Kada je, pač, in to je bilo bruto, mesečno, ne, to je nekaj, na čemer se igra. Igra se na čustva ljudi. To je, a veš, to si predstavljaš v denarnici, koliko je to. 5 milijonov tam, 10 milijonov tukaj, 1 milijon za šefa RTV-ja, za njegovo nevladno tisto organizacijo, 1 milijon, pač, pf,
Ne? In kaj pol, če se o tem ne poroča, tega ni. A je tako? Ne? To je tako, v drobnem tisku, ja, 5 milijonov, koliko milijonov šlo za Gorico? Koliko je bila železniška postaja, koliko se je rekel? Bo, 61 milijonov. 61 milijonov, to je tam pač neka številka znotraj nekega teksta, kateremu nič, noben mu nič ne pomeni. Ne? Zdaj, zakaj se recimo tale tretja os ustavlja, ne? Zakaj delamo pa železniško postaja v Gorici, tretja os na Koroško, ne? Zakaj to? Pjah, ne? Tako da, ne, recimo, ta je bila luščna, kaj se omenil, te računalniki, ne? Ta je res luščkana, ne? 13.000 računalnikov, za katere ti sploh veš nekaj bi z njimi. To se pravi, da jaz kot poslovnež upravičeno sklepam, da so čistili zaloge nekomu. Ne? Vsem. Danes ležijo to v nekem skladišču. Še danes ne vejo, kako bi to razdelili, kaj bi sploh s tem delali, a bi to oddajali, a bi to delili, zakaj bi nekomu delil. Ne? In zdaj pride nova ideja. Dajmo subvencionirati električne bicikle. No, ta je. Zakaj ne bi? Mislim, A ni logično, subvencionirajo navaden bicikl, da se bojo ljudi gibali. Ne? Itak smo po teh mestih več ali manj so ravnine. Mislim, kaj, a jaz bom subvencioniral nekomu, da se bo z električnim biciklom vozil na ne vem kam, na Dvršič vsak vikend. Ali zakaj? Voz se, če se hočeš, če pa ne pa ni treba. Ne? Za po Ljubljani, Mariboru, ne vem, Kopru, Gorici in tako naprej, je pa navaden bicikl odličen, ker je ravno. Ne bom ga zdaj primeril z električni gorje, sem na tak način. Ampak mi smo v ravni državi, ne? Bom rekel, po naseljenih krajih. Ne? To se pravi, zdaj za rekreacijo, pa mislim, jaz moram priznati, da mi je komično. Komično vse skupaj. Ne? Zdaj, bom rekel, verjetno bo vsak v svoji žlahti najdu koga, kateremu bi kažen električni bicikl prišel lahko prav. Ne? In če bo jim bo ostal kaj denarja po plačilu vseh položenc te iste vlade, potem bojo lahko izkoristili subvencijo te iste vlade, da si bojo kupili še en bicikl, ki ga mogoče drugačni ti ne rabijo. Ja, ne bojo mogli pa pol položnice z elektriko plačati. Ja, tako ja. Ne, tako da... Ja, pa se imamo, zdaj, kaj se omenim komično, ne, seveda je to za mene ekstremna bederija, ne, financirati ja. Električna kolesa, ampak takšnih poskusov bederij imamo celo vrsto, pa se poskuša prepovedati drva, pa plin, pa se potem reče ne bo, pa še danes ne vemo, kje smo, delamo reklamo in rešujemo ne, solarne celice na vsako slovensko hišo, pa pol to spet ne laufa, pa tako, se mi zdi, zdaj, če Golob, pa ta vlada, predvsem pa Golob, ne, tako po moje bi on mogel se rediti, ne pa hujšati od tega zarečenega kruha. Ne. Mislim, veš, lej, recimo, ti si upleten v vodenje TV postaje. Ne? In predno ste spravili stvari na en tak nivo, kot so danes. Ne? Ste krval pod putil, ne samo ti, ampak marsikdo. Ne? Ampak, a si predstavljaš, da danes pride nekdo nam s tebe sem in se gre reforme za vsako ceno? A veš, kakšen tepec moraš to biti? Pust stvari, ki tečejo dobro. Pust stvari, ukvari se s fine-tuningom. A ne? Če je prejšnja vlada šla skozi neki, kaj ne rečem, križev pot, da je izpeljala neko mini davčno reformo, samo pel to naprej. Usedi se v tisto ministrsko pisarno, dej lepe izjave, slikaj se malo na televizijo, pa pust stvari naj tečejo. Ne? Poskušaj narediti še kaj dobrega. Ne pa iz principa uničevati stvari, samo zato, da bo šel v zgodovino kot nek reformist, nečesa, kar ni za reformirati in na koncu dneva boš v resnici končal v zgodovini kot nek ultraluzer, ker bo ta vlada končuje svojo pot na ta način, kot neki ultraluzeri, ki so se šli tako, kaj ni Don Quixote bitko z mlini na veter, v resnici pa niso ugotovili, da bi lahko šli tudi mimo nekega tizga mlina, In bi mi mirno vladali nekak naprej in bi tudi v ljudeh poželi drugačne simpatije. Ne? Tako pa, mislim, da ti nekdo obljublja 30.000 stanovanj, na koncu ni nič. Ne? Da ti nekdo obljublja, kako boš zdravstvo reformiral, pa ni nič, sam še slabše. Ne? Zdaj že, bom rekel, najdaljša stavka v zdravstvu, smo priča najdaljši stavki v zdravstvu do zdaj. Ne? S 1. marcem bo tretjino zdravnikov brez dodatnih nadur, ne? Ja.
in tako naprej, no, da ne greva skozi vse segmente, praktično česar kol se dotakne, ta vlada je v bistvu en šmoran. In to je v resnici tudi posebna enigma, jaz imam sicer en tak, bom rekel, odgovor na to, ne? To je pač posledica neke negativne selekcije ljudi, ki mislijo, da morajo zganjati revolucijo zato, da se bojo upisali nekam. Ne? Nič ni treba. Treba je biti pameten, brihten, pa nekaj dobrega za državo narediti. Ne? Kdo v resnici vlada? Robert Golob, gledam tako, vidimo gotov, ne. Ministri ne vejo, za kaj se gre. Ja. Je to Jaša Jenull, je to Gregor Golubič, je to Milan Kučan. Kdo je tist, ki ima to moč, gotov si spremljal, ne? Golob je bil pokopan. Ja. Medijsko uničen, pred koncem leta. Ja. Potem se je pa nekaj zgodilo, vsaj v javnosti je prišlo nekaj sestankov s pravimi ljudmi in so se mediji obrnali. Ja, Litijska se je zgodila. Ja, pa tudi Golob ni bil več tist najbolj nesposoben. Ja. Kdo je ta, ki dejansko vleče te niti? No, jaz predvsem mislim, da ne obstaja ena oseba. Ne? Jaz mislim, da gre tukaj za nek tak dober preživetveni refleks parih ljudi, ki se sestajajo, kofetkajo in dogovarjajo. Ne? Te informacije so v javnosti že kar nekaj časa, recimo, ne vem, na področju finance en nabor, ne, na področju gospodarstva drug nabor, kjer se potem trudijo, kako izpeljati kakšen aneks, kje in tako naprej. Ne. Ampak eno tako luštno usporednico lahko potegnemo na tem področju z mediji, ne, kjer je dobro vprašanje, kaj je s cenzuro, ne, s to upeljavanjem cenzure. Ne. Zdaj, če imaš ti medijsko krajino ločeno na leve pa desne, recimo, ne, zgolj zaradi lažjega razumevanja, in da je 80% levih pa 20% desnih, zraven imaš pa še RTV pa paradržavni STA, kar naenkrat ugotoviš, da imaš 95% medijskega prostora pod vplivom levih progresivnih idej. In tukaj se zgodi nekaj zelo zanimivega. Novinarji se ne želijo izpostavljati na desnem polu, kar pomeni, da naravno tiščijo med leve. Ker gre za njihovo preživetje, za njihov imidž, za njihov ugled, za njihovo pač nekak delovanje znotraj nekih svojih. Ne? In gre za v resnici samo izravnalni mehanizem. Ne? Urednikom ni treba nič posebej dajati navodil. Ne? A veš, uredniku ni treba reči, ne? Ti moraš pa pisati tako, ti pa ne smeš tako. Ne, na vsake svete marele mu kakšen članek vrže v kanto. Ne? In to je vse. Se pa ve, kdo je sovražnik. Ja, ne? Jaz poznam kar nekaj primerov novinarjev, ki so bili v nekoliko bolj desnih medijih, ne? Ki so trpeli, oni so trpeli, ker so imeli občutek, da imajo neko stigmo, da ne pašejo k te pravim. Ne? In so bili presrečni, ko so šli z enega medija v drugega in tako naprej. Ne? Kar pomeni, da ti v resnici ne rabeš nekoga z bičem v ozadju. Ne? To je sistemski izravnalni mehanizem, ki naravno tišči neko ideologijo, ne? In ga je strah v resnici, da bi dopustil pluralizacijo, da bi dopustil strah jih je za lastne riti. Ne? Zato je ta recimo zgodba v stricih iz ozadja, seveda so posodco, ne? Ampak so veliko manj močni, ali pa bom rekel, seveda imajo verjetno kakšno moč, a ne, da nekoga pokliče pa reče, lej, tole pa tole naredite. Ne. Ampak te mikroideološke bitke z pisarijami, a ne, z lanseranjem nekih afer in tako naprej, dajmo reči, to je ta taktična obdelava na bojišču. Ne. Ampak strateška obdelava je pa veliko manj kot, to je moja percepcija, veliko manj kot se zdi, ker je ta izravnalni, samo izravnalni mehanizem, ki deluje na podlagi ohranitvenega sistema človeka, ne, sam po sebi deluje. Ne, ker je ta država toliko oprana samo z eno ideologijo,
da je v bistvu to deluje samo po sebi. Poglej, kaj se je, prosim, samo da dokončam ta stavek, kaj se je zgodil zdaj v Bruslu z to deklaracijo oziroma to razpravo o to se pravi, žrtvah povojnih pobojev oziroma komunistov. Ne? Praktično, bom rekel, to je mega dogodek za eno državo. Ne? Tudi razpravljalci, ki so bili tam iz tujine, ne? So se vsi strinjali, da to je v bistvu nedopustno, ne? Da so v resnici imajo vse ostale žrtve, vseh drugih diktatur, v bistvu neka obeležja ali nek spomin, te pa ne. Ne? In ta opranost v bistvu sistema deluje potem samo izravnalno in jaz pač na tak način vidim, no, da tem stricam, ne, da je potrebno veliko manj energije pa dela vlagati v vzdrževanje sistema, kot imamo včasih občutek. No. No, ko smo pri medijih, pripravljali se nov medijski zakon, ja. Ki je izredno problematičen, ampak v tem kontekstu, ker si zdaj rekel, ne, zakaj ga pa rabimo? Koga bo, se pravi, te ta pravi mediji so itak v redu, ne bo, ni namenjen njim. Ne? Ja, ja, ja. Ali je res, da je tudi teh 5 ali 10% medijev, ki smo drugačni, tako problematičnih, da moraš sprejeti zakon, da bo še to utišil? Je. Dokler obstaja možnost, da nekdo spremeni mnenje, toliko časa je nevarnost. Ne? In to je ta, kako bi rekel, izhodišče, ki ga recimo desni pol ne razume najboljša. Ne? Levi pol, jaz sem to že večkrat nekako razvil to idejo, ne? Levica razume svet moj, ne pa tvoj. Desnica ga razume pa moj in tvoj. Ampak desnica ne razume, da na določeni točki niso več možne debate. Levica pa to razume. Ne? Kar pomeni, da je potrebno ideološko uničiti in zamejiti vse, kar je možno, do skrajnosti. Ne? In v to smer gre tudi ta medijski zakon. Ne? Jaz prva stvar, ki sem odprl, sem gotovil, da se ves čas govori o tem, kako bo država financirala medije, ne? Kar je sicer načeloma v redu, ampak mislim, kaj pa, če bi mediji poskušali delovati tržno, a ne? Zdaj, če se nek cajtank ne prodaja, mislim, zakaj bi to zdaj mi za vsako ceno financirali? Ne? Že danes, zakaj se te imperiji ustvarjajo medijski? A ne? Ja, zaradi lažjega dostopa do javnih sredstev. A ne? Pač ta famozni odlaskov imperij. A ne? Pač, zdaj tudi, če nisi prav po sebi pronicljiv, a ne? Pa ko vidiš na razpisu, da gre večina denarja v te firme, a ne? Potem pač se upravičeno vprašaš, ne, verjetno ni mu interesu, da spromovirajo pa spravijo skozi sistem reformiran zakon, ne, pod pretvezo že dolgo časa ga nismo spreminjali, ne, zaradi tega, da bomo lažje financirali, kako je že bilo rečen, kako že pravi, nove oblike in nove pristope, nekaj tazga, ne, in potem naslednji dan vlada začne z novim podcastom, ne? Vsi lansirajo neke podcaste, ne? kar pomeni, da se samo vpisujejo na seznam novih prejemnikov državnih sredstev. Ne? Tako da zdaj to, da bo pa vlada odločala, kam se bo državni denar glede sponzorskih sredstev namenjal, ne? Za katere akcije ja, za katere pa ne, jaz pa mislim, da je to višek, v resnici višek. Ne? Mi imamo višek neke norosti v resnici. Ne? Mi imamo za to javne razpise. Ne? Mi imamo za to neke izravnalne mehanizme znotraj demokratičnih tokov. Očitno te demokratični tokovi nekoga motijo. Ne? In je potrebno še to urediti. Ne? Še več kot to. Zdaj, če poenostavim določbe zakona, medijski inšpektor, ki je sicer en klasičen uradnik znotraj ministrstva za kulturo, ja. Si bo ogledal tole najno oddajo. Ja. Poklical bo Miloslav Leviča in Sandro Bašič. Ne? Ja. In se posvetoval z njima, pa morda še predsednica Društva novinarjev. Ja. Ja. In bo gotovo, da je ta oddaja neprimerna in jo bo prepovedal. Ja. Se pravi, uradnik. Ne? Ja. Ne? Seveda bojo se sklicevali na to, pa je pol sodišče, pa tako naprej. Ampak da sam spraviš odločanje, se pravi vprašanje, svobode govora
uradniku, ki je seveda podrejen politični opciji, seveda, če minister je politik in verjetno, da če ne bo priden, da se mu ne bo dobro pisal. Ne? Ja. Ne vem, jaz nimam dobrega mnenja o tej predlaganih spremembah. Ne. Jaz še vedno na tihom upam, da se bo nekak v kolesju sprejemanja zakonodaje marsikaj še spremenilo ali pa adaptiralo nekako. Ne. Glede na brutalni prevzem RTV-ja strani ustavnega sodišča, pa v resnici ne verjamem, da bojo pa na koncu kakšne bistvene spremembe. Ampak da se bo pač sprejel tako, kot je trenutni oblasti nekako po volji. In tudi te osebe, recimo Milosavljević, Hrvatin in tako naprej, imajo isti v bistvu ta refleks, o katerem sem prej govoril, ne, in naravno tiščijo, jaz bi rekel včasih tudi glavo v pesek, ne, pri evidentno spornih zadevah, pač govorijo nek narativ, ki ga vsi ostali, ki se ne nazadnje tudi ukvarjamo s temi tematikami, samo še debelo gledamo, ne. Ima pa zakon eno dobro določbo, ne, ki je realno za medijski prostor slaba. Ta zakon ne velja za tuje medije. Se pravi, za N1 Slovenija ne velja, ker ni več v razvidu medijev, preselil se je v Zagreb ali kamorkoli in za njega ne velja. Se pravi, bomo zelo ostro, močno regulirali medije, ki bodo tukaj in jih imeli pod kontrolo, kar je pa zuni, nas pa ne zanima. Ja, mislim, se veš, večina tega ne razume na tak način, da gre za že nekaj časa za neko načrtno, jaz bi rekel, kar mogoče tako malo bolj konkretno srbizacijo prostora. Ne? Gre za to, odkot prihaja v bistvu generalni vpliv, ki v resnici nikoli ni odšel iz Beograda. Ne? To, da smo se mi osamosvojili in tako naprej, ampak vse so isti ljudje, ki so že prej dobivali navodila iz Beograda, še vedno tam. Ne? Še vedno so tukaj in danes, recimo N1, ki je, bom rekel, pač, vidiš, kakšne zgodbe se delajo iz nekih pregledov, računov in ne vem česa, ne? Ker gre za lastniško strukturo, to se pravi konkretno, no, če govorimo o tem mediju. Ne? Tako da, zdaj, boš medij mogoče preselil v Beograd, ne? Pa boš potem na boljšem, ne? Da boš potem iz Beograda upravljal slovensko podružnico Nove 24. Ne? No, sam je, vkolikor bodo... To je to na mesto, ne? Bo medijski inšpektor pogosto hodil sem pa nas prepovedoval, bomo točno to storili, ja, ne? Ker na denar itak ne računamo. Ne? Ja. Pa še neki, ne? Zdaj se oddaja se bliža konču, pa vse nismo še na tistem delu prihodnosti, ampak vse ne, jaz mislim, da v normalni demokraciji, ko sprejema zakon, ne, mora zakon biti dober tudi takrat, ko si v opoziciji. Kaj se bo zgodilo, se pravi, sprejmejo ta zakon, kjer bo razdeljal, mislim, da zdaj govorijo o nekih 14 milijonih medijem, ne? Zdaj se zamenja oblast, pride spet zlobni Janez Janša na oblast in dodeli 10 milijonov Novi 24 TV. Zdaj, tako, nagradno vprašanje, 10, 15 ali 30 dni bi trajali, da bi ustavno sodišče ta zakon razveljavili. Jaz mislim, da ne bi trajali nič, ker Janša tega ne bi naredil. In pravo vprašanje je, zakaj on tega ne bi naredil. Ne? Tukaj se skriva v resnici, kako bi rekel, ključ za naprej. Ne? To je tisto, mi in vi, oziroma na levici, ne? Samo mi in nihče drug. Jaz mislim, da nihče na levem političnem polu sploh ne razmišlja o tem. In to je bistvena razlika. Ne? Nihče ne razmišlja o tem, da bojo, kdaj ne bojo na oblasti. Tudi, če ne bojo na oblasti, lej, te razni ala je nul, NVO-ji so napumpani z denarjem. Bojo pač skakali naslednjo leto po ulici. Ne? V končni fazi bojo dobili potem nazaj kazni. Ne? In če, zdaj, da ne bom zdaj Janši izpostavljal, ne, ali kdorkoli, bi želel zadeve normalizirati, bi mogel brutalno stvari, seveda, bom rekel, ščistati na nek način. Ne, ne govorim čiščenje ljudi, ne, pa govorim zakonsko ščistati, vzpostaviti nek sistem, kako bi rekel, saj ti v resnici ne rabiš nič drugega, kako ti sistem izčistaš.
tako, da organi pregona in sodnija opravi svoje delo. A ne? Jaz nimam nič proti migrantom, če policija opravlja svoje delo. Ne? Če so, bom rekel, enako tretirani kot vsi drugi državljani. Ne? To se pravi. Če pa niso, potem pa se vzpostavlja strah in potem iz tega ven sledi v resnici revolt. Ne? Če te je strah, ne? Kaj bo jutri. Ne? Kar Slovenija ni naredila lustracije, jutri jaz ne vem, držim pesti ali pa upam ali kakorkoli, da bi se ta tehnica nagnila na drugo stran, da bi v resnici druga opcija dobila nekoliko več ali pa bom rekel mogoče celo ustavno večino, ne, zato da bi lahko izpeljala določene procese, brez katerih smo mi pečeni za naslednjih mogoče celo za večno. Bom rekel, zdaj jaz sem star 55, kar pomeni, da zase računam še nekih 50 let. A ne? Zdaj jaz si nisem nikoli mislil, da sem se rodil v komunizmu, pa da bom v bistvu mogoče celo umrl v komunizmu. Ne? Ampak evo ti, ne? Zdaj, če jutri se zamenja oblast in če jutri pride neka nekoliko bolj brutalna verzija desne opcije na oblast in izpelje neko sistemsko kaj ne rečem, izravnavo, se bojo stvari normaliziralo v 10-15 letih. A ne? Kar pomeni, da pač lahko rečem, da bomo vsaj otrokom za sabo pustili neko boljšo prihodnost. A ne? Drugač pa jaz v resnici ne vidim prav posebne to, kar se dogaja zdaj, v resnici na vseh področjih. Ta regulacija vsega, ne, od tega, da boš skoraj dobil zapovedan, da moraš iti električen kolo kupiti, ne, pa do tega, da te bo, tako kot si rekel, en uradnik poklical, pa rekel, da je umaknil tisle članka, ne, in te zapletil v neke procese, kateri bojo zate zelo dragi, ne glede na izid na koncu, ne, je to v resnici je precej strašljiva prigodnost. In tukaj imamo eno veliko srečo, da smo kljub vsemu še vedno člani Evropske unije in glede na to, da se barka Evropske unije obeta za prihajajoče volitve, da se bo nagnila nekoliko bolj na desno, jaz pač upam, da se bojo potem tudi karte v Sloveniji vseeno začele nekoliko drugače mešati. Ne? Na vsak način se morajo, ne? Če ne, občutek je, da delajo, jaz sem že rekel, nekaj podobnega, kot se je dogajalo v 30-ih v Nemčiji, ne? Ne pozabim, tudi Hitler je prišel na oblast legalno, z volitvam, ampak potem začel betonirati oblast. In zdaj, če to spremljamo, je to betoniranje, se pravi, najprej prevzameš medije, prevzameš vse podsisteme in počasi, ne, če bomo demokrati tiho in mirno to gledali, se enkrat to ne bo dal več popraviti. Ne? Žal. Ja, za konec, ali in kdaj bodo zamenjali Goloba? Ne govorim o predčasnih volitvah in tako naprej, ampak o tem, ko bodo rekli, dovolj škode si naredil. Ja, jaz mislim, da bo prvo okno priložnosti za zamenjavo takoj po evropskih volitvah. Jaz mislim, da moje razmišljanje gre v to smer, da bo na evropskih volitvah desnica slavila, kar pomeni, da bo to seveda tudi precejšen alarm in ne nazadnje tudi zahteva na levem polu, da je potrebno nekaj naresta. Ne. In Golob je, ne glede na vse, na dobri poti, da se ga v končni fazi tudi žrtvuje. Ne? Jaz sem že, bom rekel, 2 leti nazaj napovedal, ne, da bomo spremljali predsednika vlade, ki bo daleč najbolj sovražen med vsemi, in levimi in desnimi. Ne? In glede na draginjo, glede na vse skupaj, kar se dogaja, na dobri poti v to smer. To se pravi, prva priložnost za zamenjavo je zagotovo zdaj po evropskih volitvah. Ne? Druga možnost pa je, ko se bo začela nova zima, nove cene, nov ta obrat gospodarski, ne? Poleti se ne bo nič dogajalo, ne? Slovenija je tradicionalno poleti, kaj ne rečem, na dopustih, ne? In nekako se kar vse dopušča. No, ampak, ko se bo začel nov ta ciklus, jesenski del, jaz mislim, da je celo prva možnost za neke predčasne volitve pomlad 2025, kar pomeni, da bojo tudi ne nazadnje vsi politični akteri začeli bistveno močnejš pritiskati na, da se mora nekaj zgoditi. Zdaj, to se pravi, če
levi pol ne bo tudi ocenil, da bi bile predčasne volitve dobre za njih, potem je Golob zagotovo žrtv za rekonstrukcijo, mogoče bojo pa tudi predčasne volitve. Ne? Če bo SD dovolj dobro se dvignil kot Feniks iz pepela, potem so predčasne volitve v bistvu tukaj, a ne? Pomladi. Če pa ne, bomo pa čekali na redne volitve, to se pravi 2026. Ja, Edvard Kadič, hvala za to temeljito analizo. Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, ne bo še kmalu bolje. Ustrajajte, ne predajte se, pridite 21. marca na velik slovenski protest. To so načini, kako lahko te oblasti pokažemo, da je čas, da gredo. Hvala lepa in vidimo se ponovno v ponedeljek. Lahko noč.